Включаю. Классно, ты приедешь. Это же на то стран, совершенно не подросла. Dobro večer, lepo pozdravljeni. Danes smo imeli drugi del, drugi krog predsedniških volitev v Republiki Sloveniji in ta krog je končan. Najprej bi se rad zahvalil vsem državljankam in državljanom, ki so danes prišli na volitve. Volitve so pomembno dejanje demokracije in vsaka udeležba državljana na volitvah je dejanje demokracije. Posebej bi se rad zahvalil vsem, ki so podpirali mojo kandidaturo za drugi predsedniški mandat. Zahvaljujem se za podporo, ki je bila izrečena večkrat, ki je bila izrečena v dobri veri in z dobrimi občutki. Žal pa število tistih, ki so me podpirali, ni zadoščalo za to, da bi bila ta kandidatura uspešna. V vsakem primeru pa je nocoj čas za zahvalo vse, ki so me podpirali. Zahvalil bi se rad tudi državljankam in državljanom Slovenije, ki so me pred 5 leti izvolili za predsednika republike. S tem so mi dali možnost, da opravljam to zahtevno in resno delo 5 let in opravljal sem ga po najboljših močeh in tako, kot pravi prisega, v skladu z ustavo, po svoji vesti in za blaginjo državljank in državljanov Republike Slovenije. Veliko dela je bilo opravljenega, veliko svoje energije sem posvečal ključnim vprašanjem, ki zadevajo Slovenijo in njen razvoj. Če bo kdaj možnost pogledati te dejavnosti malo bolj podrobno, se bo prav gotovo opazilo, da je bil največji del mojega časa posvečen socialnim vprašanjem, ohranitvi socialne države, krepitvi pravne države in seveda pogledu, ki ga mora uživati Republika Slovenija v tujini, v ugledu in spoštovanju. Temu je bilo posvečeno moje delo in prepričan sem, da ko se razkadijo decembrske meglice, ko posije sonce in ko bo malo distance, se bo moje delo dobro cenilo. Zahvaljujem se tudi vsem, ki so obveščali javnost v mojem delu. Kot veste, sem teh 5 let užival visoko podporo javnosti. Največji del časa, najvišjo podporo javnosti v Sloveniji, vse do zadnjega meseca. In za to razumevanje javnosti in vsem, ki so k temu razumevanju prispevali, se še posebej zahvaljujem. Verjamem, da smo delali dobro in da smo v razmerah, ki so bile, delali prave stvari. Seveda pa kot predsednik republike ne bi mogel vsega tega dela opraviti sam. Zato bi se rad danes posebej zahvalil mojim odličnim sodelavkam in sodelavcem v mojem uradu. Najprej Mojci Toš, ki je vodila moj kabinet vseh teh 5 let. Rad bi se zahvalil Urošu Kreku, odličnemu generalnemu sekretarju urada predsednika Republike Slovenije, Francu Hočevarju, ki je zgledno deloval z veliko energijo, znanjem in sposobnostmi na področju socialnih in humanitarnih vprašanj, Franciju Perčiču za odlično poznavanje podjetniškega sveta in številne nasvete na področju ekonomije. Rad bi se zahvalil generalu Ladislavu Lipiču za odlično svetovanje na področju obrambnih in varnostnih vprašanj, Tanji Miškovi za izvrstno svetovanje v vseh diplomatskih vprašanjih v času, ko je bila moja svetovalka in seveda še Boštjanu Lajovicu, ki me je svetoval v medijskih zadevah. Imenoval sem tiste od mojih sodelavcev, ki so še danes z mano. In seveda bi rad tudi današnjo osebno priložnost uporabil za to, da tudi javnost ve, kako veliko mi je do tega, da se razume, da predsednik republike potrebuje dobro svetovalsko ekipo in da potrebuje dober timski duh. Ta timski duh smo v mojem uradu imeli. Iz njega je išla dobra dejavnost. In naj še enkrat povem, nobenega dvoma ni v mojih mislih, da bo ta dejavnost dobro cenjena, ko pride čas za to.
Pa danes je seveda čas za to, da se čestita zmagovalcu v teh volitvah, gospodu Borutu Pahorju. Čestitamo za njegov dosežek, čestitamo za uspešno vodenje volilne kampanje in želimo veliko uspeha pri delu. Pri delu, ki prav gotovo ne bo lahko, pa prepričan sem, da ga bo upravljal po najboljših načinih. Pred mano so še približno 3 tedni opravljanja predsedniške funkcije. To delo bom opravljal z enako vestnostjo in poštenostjo kot ves čas doslej. In potem se bom seveda od predsedniške funkcije poslovil. Rad pa bi že danes povedal, da seveda ostajam aktiven, odgovoren in informiran občan in državljan Republike Slovenije. Republika Slovenija, njena demokracija in njena prihodnost zahtevajo čim več aktivnih, odgovornih in dobro obveščenih državljank in državljanov. Jaz sem eden od njih. To sem bil teh 5 let, to sem bil seveda tudi prej. Ampak, kot veste, sem v slovenski politiki šele od leta 2007. Imam seveda svoj poklic, v tem poklicu sem bil pred svojo izvolitvijo uspešen, ponosen sem na svoj poklic, ponosen sem na diplomatsko delo, ki sem ga opravljal, na profesorsko delo, na področju mednarodnega prava in moram reči, to delo je lepo, pomembno in marsikatera naloga iz tega okvira je taka, da bom lahko opravljal še naprej kot aktiven državljan, tako na ravni Republike Slovenije, kot tudi na mednarodni ravni. Danes je dan, ko zaključujemo to volilno obdobje in prav je, da ob teh volitvah povemo tudi to, da vsi, ki vidite okrog mene, nisem mogel vseh našteti, vsi, ki so mi pomagali pri tej volilni kampanji, vsi ti so zgledni državljani in državljanke Republike Slovenije. In ponosen sem, da sem imel podporo tako dobrega in tako visoko državljansko usposobljenega tima ljudi. Slavko Gaber, ki je vodil moj volilni štab, je priznan ne samo kot strokovnjak, ampak tudi kot uspešen minister za izobraževanje pred leti. Žal zaradi zdravstvenih težav ni mogel upravljati vseh svojih dejavnosti v polni meri in ves čas, ampak bil je ves čas z nami, njegova podpora, njegovo znanje, njegove sugestije na svet in vse to mi je veliko pomenilo. Profesor Igor Pribac je s svojim poglobljenim poznavanjem družbe in politike in vse vprašanj, ki gredo s tem, veliko pomagal v moji kampanji. In tu so bili številni drugi, žal ne bom mogel vseh omeniti, ker bi bilo število preveliko, ampak želel sem vodjo štaba in pa profesorja Pribca, ki je vskočil po bolezni gospoda profesorja Gabra, posebej omeniti. Tako, to je tisto, kar sem vam želel povedati ob današnji posebni priložnosti. Seveda je priložnost taka, da če imate kakšno vprašanje, sem pripravljen na vaše vprašanje tudi odgovoriti. Verjamem pa, da bo za podrobne analize, za razprave o vseh stvareh, ki gredo z današnjim dnem in s predsedniškimi volitvami veliko priložnosti in zelo, zelo veliko usposobljenih komentatorjev. Hvala lepa. Spoštovani gospod predsednik. Aleksander Rakopič in TV. Morda ste računali na naslednji mandat in vam je ostala naloga. Katera je tista, ki vam je najbolj žal, da se niste lotili? Torej, jaz sem vse naloge, ki so bile postavljene, začel opravljati z veliko vnemo in ne bi mogel reči, da sem kakšno veliko nalogo posebej izpustil ali opustil. Veliko je pa takih nalog, ki so ostale nedokončane. Rad bi vam dal eno ilustracijo. V naši državi se je sesul en cel gospodarski sektor. Sesulo se je naše gradbeništvo. In bili so trenutki, ko sem bil edini v tej državi, ki je bil pripravljen odpuščene gradbene delavce sprejemati, jim dati nekaj utehe in pomagati pri rešitvi nekaterih najbolj akutnih in najbolj težkih vprašanj. V nekem trenutku smo morali tudi toplo vodo organizirati, nekje drugje predlagati en majhen fond, da so zadobili svoje preživetvene denarje, ki so jim podjetniki jih že odrekli.
Vidite, hočem vam dati ilustracijo. Predsedniško delo ni samo tisto, kar se izraža v stvareh, ki jih opisujete kot protokole, ki jih opisujete kot nekakšen, to se včasih omenja, ne, kot neke vrste glamur. V predsedniškem delu je zelo veliko skrbi za sočloveka. In če mi je česa žal, je, da nisem imel še več energije, da bi se posvečal tem rečem. Ustanovil sem posebno fundacijo za najbolj prizadete otroke, žrtve nasilja v družini. Pomagal sem otrokom iz Gaze. Več kot 100 jih je prišlo lahko na zdravljenje na podlagi mednarodne akcije, ki sem jo organiziral in ki je bila tudi v največji meri mednarodno financirana. Pomagal sem Pedru Opeki zgraditi vrtec na Madagaskarju. Ne gre samo za to, da sem pomagal našim državljankam in državljanom. Tisto je bilo seveda 99% mojega dela. Ampak bile so tudi naloge, ki so poskušale ustvariti vtis v svetu o Sloveniji kot državi, kjer ljudje spoštujemo sočloveka in smo pripravljeni za to, kaj narediti. In veste, nikoli ni preveč napora in preveč vložene energije v to delo. In če mi je česa danes žal, je to, da ne bom mogel s predsedniško avtoriteto teh reči nadaljevati, in bom pa nadaljeval kot državljan Republike Slovenije po najboljših močeh in na način, ki bo najbolj primeren. Prosim. Mitja Oven, tiskovni predstavnik Polarvel agencije ZDA. Gospod predsednik, mene zanima, kje ste bil v petek, ko vas je narod potreboval. Petek je v Ljubljani na Trgu Republike divjala vojna. Petek sem bil na soočanju predsedniških kandidatov. Petek zvečer. Veste, predsedniška kampanja je bila takšna, da bi se vsaka moja udeležba na manifestacijah, kakršne omenjate, razlagala kot iskanje glasov. To je narava slovenske politike in slovenskega političnega prostora. Razložil sem, zakaj ne bom mogel priti na samo manifestacijo. To sem povedal naprej. Morebiti ste celo opazili moj poziv državljankam in državljanom, ki sem ga naredil na predvečer teh manifestacij, ker sem dal veliko podporo pravici do svobode zbiranja in svobodnega izražanja mnenja. Ta svoboda je temeljna, ta svoboda je bistvena prvina naše demokracije in svetovno zaščitenega korpusa človekovih pravic. To svobodo izražanja moramo čuvati. In k temu sem prispeval svoj glas kot predsednik republike. In upam, da razumete, da v razmerah, kakršne v politiki vladajo v Sloveniji ta čas, bi bila moja udeležba na manifestacijah, na kakršenkoli način bi že bila narejena in v kateremkoli trenutku bi se zgodila, kontraproduktivna. Še kakšno vprašanje? Če ne, hvala lepa. Hvala lepa za vašo pozornost. Želim vam še naprej lep večer. Nasvidenje.